Dobro, jaz sem naredila raziskavo o eksodusu Italijanov iz Istre. Zakaj sem se tega lotila? Zato, ker sem občutila, da nekaj ni v redu. Ker sem občutila, da nam nekaj naša zgodovina zakriva in da nam nekaj ni povedano. In začutila sem eno praznino. Začutila sem eno praznino predvsem v Piranu, kjer sem takrat delala. In sem videla, da nekaj manjka tam, en košček. Tako da sem se lotila tega raziskovati, kaj se je zgodilo, da se je to mesto, da je postalo tako prazno, tako brezdušno. In se mi zdi pomembno to, da sem z znanstvenega vidika se tega lotila, ker sem pokrila en košček zgodovine, ki je pri ljudeh, ki živijo ob meji, manjkala. Zdaj, odkar sem izdala knjigo, vidim, da ljudem to veliko pomeni. Tako Italijanom, ki živijo v Istri, kot Slovencem. Zaradi tega, ker so bili spregledani v vseh nacionalnih zgodovinah in končno so dobili eno zgodbo, s katero se oni lahko identificirajo. Ker zgodbe meje nikoli ne vstopajo v nacionalne zgodovine, ker so preveč kompleksne. Kako bi lahko film pomagal pri tem? Film ima veliko moč, ker če jaz moram biti znanstvena, lahko sicer pokažem čustva ljudi, ampak pri tem moram ostati precej na neki ravni kritike in distance, medtem ko filmu to ni treba. In film lahko pove zgodbo in lahko pokaže občutja vseh ljudi, ki so vpleteni v obmejne zgodovine. Torej, da ne pokaže samo eno plat zgodovine, ampak da glas različnim glasovom, različnim ljudem. In s filmom se lahko zares pokaže empatija in jaz mislim, da je to tisto, kar manjka, po čemer ljudje hrepenijo. Razumeti zgodbo in bolečino drugega in mislim, da lahko pride do sožitja takrat, ko uspemo prisluhniti zgodbi drugega in jo priznamo kot njegovo bolečino, kljub temu, da ni ista kot naša zgodba, ampak samo, da razumemo drugega. In mislim, da je medij edini film, ki to zmore, tudi zaradi podob, občutkov, ki jih da, in zaradi tega, ker je film tudi širše viden, kot so knjige. Tako da mislim, da ima film ogromno vlogo v tem prostoru meje. Ja, pazljivost je treba. Kot vsemi viri, jaz nisem zgodovinarka, sem antropologinja. In tudi mi, antropologi, ko imamo opravka z ljudmi, moramo imeti eno distanco do njih. Mislim, moramo najprej biti empatični, da nam povejo zgodbo in hkrati slišati glasove različnih ljudi in se distancirati od njih. In isto s propagando, ne? To je en zgodovinski vir in ne smemo pasti v neke nacionalistične diskurze. Problem pa je, da mnogi raziskovalci padajo v nacionalistične diskurze in ravno mi, ki preučujemo mejo, se moramo zavedati kompleksnosti, zavedati se vseh različnih perspektiv in glasov. Ja, in propaganda je ena izmed njih, ne. Torej ja, tudi to je pomembno in vse jemati z veliko mere kritične distance. Mene sta ta dva filma, ki sem jih danes gledala, zelo prevzela. Ne hodim pogosto v kino v resnici, tako da sem danes zelo vesela, da sem tu. Do solz me je spravil film Mesto bolečine. Zaradi tega, ker sem v tej podobi doživela pripovedi ljudi,
iz moje raziskave. In sem takoj pomislila, da bi mogli oni gledati ta film. Sploh tej dokumentarni posnetki tega Exodusa, no. Tako da ta film me je zelo ganil in mislim, da bi mogel biti viden v zelo velikem spektru ljudi. In zdaj sem videla ta film o Krasu, ki pa je bil zame poezija. Poezija, ker sem tudi jaz Krasa. Ja, in to je ena kratka, čudovita poezija o Krasu in meji.